Pravljen. No, dobro, pa začnimo. Jaz bom kratka. Namreč, kljub vsemu, letos obeležujemo na Jesenicah 70. obletnico oziroma 70 let delovanja, odkar je bil na Jesenicah ustanovljen muzej. In sicer smo začeli s Tehniškim muzejem Jesenice leta 1951. Letos mineva tudi 30 let, odkar je bil ustanovljen občinski javni zavod Muzej Jesenice. In seveda vse to obeležujemo v letošnjem. Okay. Zdaj se moram pa samo organizirati. Aha. No, naš muzej nemalokrat zamenjan z Gorenjskim muzejem, namreč bom povedala zgodbo, zakaj se imenujemo Gornjesavski muzej, ampak dejansko je imenovan po tej dolini. Takle je pogled s hriba, kamor zahajam, tamle na Svetega Petra ali pa samo Kuški vrh, pogled proti Gornjesavski dolini, ki je nemalokrat kar malo temačen in turoben, ampak če pogledamo pa z kranjskogorske strani nazaj proti vzhodu, pa vidite, da je dolina vendarle kar precej prijazna. Tako je zaznamovalo pravzaprav naše življenje, življenje tukajšnjih ljudi. Tukaj sta dve večji mesti, ki ju vsi poznate, Jesenice in pa Kranjska Gora, in občini sta tudi soustanoviteljici našega muzeja. Ampak začelo se je, kot rečeno, že mnogo prej. Leta 1948 so ustanovili zbirni urad, namreč zavedali so se pomena dediščine, predvsem z področja železarstva. In takrat je ta zbirni urad deloval po dokumentih, ki jih imamo, kot enota Tehniškega muzeja Slovenije, ki je sicer nastal isto leto kot naš muzej. Vendar malo prej, seveda par mesecev prej, zato je zaslužen doktor Baš. Leta 1950 je na predlog muzeja Ministrstvo za znanost potrdilo torej zbirni urad, ki je deloval na Jesenicah. No, in tako je prišlo do tega, da je 3. julija 1951 nastal oziroma bil ustanovljen Tehniški muzej Jesenice. Takrat so pripravili tudi prvo obsežno razstavo, ki je bila v tamkajšnji meščanski šoli. In kar več tisoč obiskovalcev si je ogledalo to razstavo, so zapisali v železarju. No, kmalu so sledile aktivnosti za oplemenitev muzeja, in sicer na Stari Savi, kjer domuje še danes muzej, je cerkev predana tudi muzeju, do takrat je bila še skorajda v funkciji. No, še pomembneje je pa morda to, da leto kasneje, leta 1953, v svoj sestav muzej prevzame tudi železarna Jesenice, kar je pomenilo za tiste čase pravzaprav kar zelo dobro odločitev, namreč muzej je deloval kot tehniški muzej železarne Jesenice in bil iz tega vira tudi financiran. Veliko stvari se je dogajalo takrat, 54. leta so tule v pritličju Ruhrove graščine postavili prvo stalno razstavo in seveda pripravili tudi dopolnitev razstave še v 60. letih. Malo se posmejem na vse to, namreč mnogi, ki ste nas obiskali morda 5 let nazaj, lahko vidite, da smo imeli še do zdaj, prav do konca, do izpraznitev vitrine prav enake, do izpraznitev graščine prav enake vitrine kot že takrat. No, sodelavci, ki so bili zaposleni v železarni Jesenice in delali v muzeju, so se takrat na veliko in z veliko podporo družbe lotili tudi raziskovanja. Pripravljali so in imeli terenske akcije, kot je bila ta na levi strani v Studorju, in rudniško odpravijo v Jurijske Alpe leta 1963. Pri tem naj povem, da je seveda v suport, torej kamione in vse ostalo nudila, pa tudi plačilo železarna. Sodelovali so z mnogimi znanstveniki in raziskovalcem, tudi z doktorjem Schmidtom, delali poskusno taljenje železove rude, ki so jo nabirali v Julijskem pogorju. Vendarle je pa še ena zanimivost, po čemer se pa je ta muzej ali pa naš muzej razlikoval od drugih. Namreč pri nas na Jesenicah v muzeju je zelo zgodaj bila formirana že maketarska delavnica. Imeli smo srečo, da je
hranimo tudi kar nekaj veliko gradiva, pravzaprav arhivskega gradiva, pa tudi načrtov. No, in železarna je imela zaposlene tudi maketarje. Marjan Dolinšek je bil eden zadnjih, ki smo ga lani ali predlani smo se poslovili od njega. No, in on je z ekipo pripravljal veliko situacij in maket nekdanjih rudarskih naprav in pa tudi naselij. Seveda se je to v 70-ih letih prestrukturiralo, takrat so veliko več pripravljali za sejme v tujinih in pa doma, kjer se je pač pojavljala železarna Jesenice. No, tako so seveda pripravili tudi kuhanje oglje, izkopavali so plavš v Numeniju, no in vse relativno v redu, najemali tudi veliko drugih sodelavcev, imeli projekcijsko sobo v Ruardovi graščini, vse do zatona, bi lahko rekli. Ampak v tem času ni bila železarna edina, ki je skrbela za dediščino. Namreč skrb za muzejske hiše, ki so v tem času bile odprte ali pa na novo nastale, je imela tudi občina Jesenice. Takrat je seveda bila mnogo večja kot danes, obsegala je območje vse od Vrbe pa do Rateč. No, tako je, so občine Jesenice s kulturno skupnostjo obnovila oziroma odprla Liznikovo domačijo v Kranjski Gori. Leto zatem, leta 1984, je bila odprta Triglavska muzejska zbirka v Mojstrani, pri tem je sodeloval tudi ne le ZKD, Zveza kulturnih društev, ampak tudi Gorenjski muzej je sodeloval, Majda Žontarjeva pri sami razstavi, pa Triglavski narodni park. No, leta 1985 so na Jesenicah obnovili Kosovo graščino in postavili stalno razstavo delovskega gibanja in tudi prostor za galerijsko dejavnost. No, ampak konec 80-ih let prinese pa tudi zaton tega. Nastopila je kriza, železarna Jesenice je razpadla oziroma se je razdružila, nastane 13 novih podjetij. No in na Jesenica so se takrat občina odločila, da ustanovi svoj občinski muzej. In tako je leta 1991 združil muzej Jesenice dejavnost tehničnega muzeja železarne Jesenice, dejavnost, ki je bila registrirana pri gledališču Toneta Čufarja, namreč tam so skrbeli za Liznikovo domačijo, Prešernovo hišo v Vrbi in Finžgarjevo rojstno hišo v Dostovčah in pa galerijsko dejavnost. Slavica Osterman je bila takrat tam zaposlena v Kosovi graščini. No, leta 2000 pa se naš muzej, torej leta od 1991 do 2000 so kar hitro minila, nekaj obiskov smo imeli, malo bomo pogledali kasneje, ampak naše občine so se razdruževale. Nekdanja občina Jesenice najprej se je od nje izločila oziroma je nastala nova občina Kranjska Gora leta 1995, kmalo zatem je pa nastala tudi občina Žirovnica. In našim ustanoviteljem, takrat smo imeli tri, ni bilo več všeč, da se imenujemo Muzej Jesenice. Zato smo iskali novo ime, ki bi povezoval območje vseh treh občin oziroma vseh treh ustanoviteljev. No in tako smo mi prišli do tega danes morda kompliciranega imena Gornjesavski muzej Jesenice. No, ampak malo potem, ko smo se preimenovali pa v Gornjesavski muzej Jesenice, je pa občina Žirovnica odstopila od pogodbe od soustanoviteljstva, tako da smo od leta 2004 imamo zdaj le dva, oziroma 2003 ima le dva ustanovitelja, občino Jesenice in Kranjska Gora. No, v leto 2001 smo bili vključeni tudi smo bili del muzejske mreže, vsi veste, sami muzealci smo, kaj je to pomenilo. V letu 2009 pa dobimo prvo pooblastilo za upravljanje državne javne službe. Takrat smo ga namreč dobivali vsi. Razlikovali smo se pa potem, da mi predhodno nismo bili financirani iz sredstev države oziroma iz Ministrstva za kulturo, ampak smo se javljali na posamezne razpise. Danes imamo naše muzeje
lahko bi rekla, tri v vsaki občini, in sicer na Jesenicah v nekdanji Bočeleni Ruardovi graščini je sedež muzeja, kjer je tudi železarska zbirka, potem imamo obnovljeno kasarno z etnološko zbirko, bivalno kulturo in način življenja predstavljamo in pa galerija stalno razstavo v Kosovi graščini. Na območju občine Kranjska Gora pa imamo med najstarejšimi, vidim, da sem jih tako zvrstila, je Liznikova domačija v Kranjski Gori, jo tudi večinoma poznate. Od leta 2006 smo odprli kot muzej Kajžnkovo hišo v Ratečah in pa 2010 odprt Slovenski planinski muzej v Mojstrani. Pred tem je pa seveda, kot je že omenjeno, od leta 1985 delovala Triglavska muzejska zbirka. No, vse pa se vendarle dogaja na območju Stare Save. Naj omenim, da se Stara Sava omenja prvič v Ortenburškem rudarskem redu in letos obeležujemo 640. obletnico izida te pomembne listine. Gre namreč za zelo pomemben dokument, ki opredeljuje, kako so razmerja med lastniki Fužine ali pa lastniki rudnikov in pa rudarjev. No in tisto, kar je pomembno za nas, med drugim tudi to, da se omenja ime Sava Ukova Jesenice. Stara Sava, kakor se imenuje po letu 1906, pa je v letu 2018 postala tudi kulturni spomenik državnega pomena. No, zato smo si prizadevali že kar vrsto let, namreč je spomenik preteklosti iz območja med 16. in 19. stoletjem in posebnost naše Stare Save je v tem, da se je takšna, kot je bila takrat, ohranila vse do danes, torej v vsej svoji velikosti oziroma majhnosti. Imeli smo na nek način srečo, je bila že ogrožena, so jo želeli zamenjati, ampak do širitve industrijskih obratov, namreč povedati moram, da je Stara Sava bila za ograjo železarne vse do leta 1990. Tako da je bila kar sreča, da je niso porušili oziroma nadomestili s kakšnimi večjimi industrijskimi halami ali objekti. No, sicer se pa v Železarskem muzeju ukvarjamo, kot tudi že poznate, zgodovino železarstva, rodarstva, s tehniško dediščino in s tem povezanimi dejavnostmi. Imamo arhivsko gradivo, imamo precej bogato fototeko, kranjske industrijske družbe, železarne Jesenice. Pri nas je bogat fond, fotoarhiv, mu rečemo, te in ka železarne, ki nastajajo. Tukaj se je zbiralo gradivo za železarja, to je bil časnik, ki je izhajal tednik, torej vsak teden časopis. No, bogata pa je tudi interna strokovna knjižnica. Vse to je sicer zelo fajn, samo veste, da ni pa fajn, ker nas potem prostor mal daje, tako kot vse ostale. No, veste pa tudi to, da na Jesenicah od leta 2018, tisto poletje je bilo kar na nek način nepozabno, popolnoma je bilo potrebno izprazniti celotno graščino in prišlo je do celovite obnove, ki jo financira občina Jesenice. V muzeju pripravljamo novo stalno razstavo, prepričani smo bili, da jo bomo odprli že letos, pa zaradi lesne gobe, ki je bila odkrita na podstrešju in posledično tudi v zidovih same stavbe, do tega ne bo prišlo. Ampak v muzeju imamo pa že pripravljena besedila oziroma scenarij postavitev stalne razstave. Ja, že prevedene panoje, že pripravljene multimedijske vsebine. Bomo pa izpostavili torej pomen železa. Od delovnih postopkov, načina življenja fužinarjev in pa vpliva gospodarske panoge na razvoj zdravstva. Namreč to smo se odločili zato, ker je ravno na Jesenicah začela z delom prva šolana medicinska sestra Angela Boškin. No, virtualne predstavitve, vse nekaj, pa vas že zdaj vabim, da si jih ogledate z nami, jih bomo predstavili letos ob naši 70-letnici 3. julija na Stari Savi.
Prav tako na Stari Savi je kasarna, muzej delavske kulture, odprta leta 2005. Predstavljamo tako naselje kot življenje v tej stavbi. Večina od vas, ker sem vas malo pogledala, ste si to že ogledali, nekateri si pa še boste, kar je na novo od leta 2016, smo odkrili tudi spominsko ploščo posvečene torej prvi skrbstveni sestri Angeli Boškin, ki je pričela svojo poklicno pot prav na Jesenicah. Na Stari Savi je tudi Kolprn, nekdanje skladišče oglja, leta 2009 je bil obnovljen in tudi odprt. Tudi tega poznate z našega zborovanja, ki je bilo pred leti na Jesenicah. Zgoraj imamo dvorano za manjše priložnosti oziroma kakšne konference, srečanja, joga poteka, jo oddajamo seveda. Spodaj je večja banketna dvorana za različne namembnosti, hkrati pa tudi prostor za občasne razstave, kot je tudi vedno je pripravljena, pa tudi so kar obiskana trenutno zdaj le o Janku Rabiču, ki je novinar, upokojen novinar in predstavlja veliko svojih fotografij, ki jih je ujel med svojim delovanjem oziroma službovanjem. Stara Sava pa, tako kot nekoč, tudi danes postaja vse bolj prostor medgeneracijskih druženj. Je tudi prostor, kjer izvajamo železarske igre. To so kar prijetni programi, šolarji, mladi jih radi naročijo. Zadnji dve leti, letos in lani, tega sicer ne izvajamo zaradi korone, prej pa tako rekoč stalnica v mesecu maju predvsem. Sicer pa imamo nekaj standardnega programa, ki se odvija na Stari Savi, to je poletje na Stari Savi, in pa precej odmeven tudi festival. Različne dogodke, v tem primeru se razširimo tudi na območje pokrite tega prizorišča, pokriti tržnici, kjer je bil že navijaška cona za Eurobasket, pa obletnica Kranjske industrijske družbe in pa podobno. Na Jesenicah pa imamo še tretji muzej, to je pa muzej Kosova graščina, danes že omenjen, torej zakaj Kosova graščina? Tudi ta praznuje letos 500. obletnico. 1521 je bila namreč zgrajena, celjski grof Žiga Ditrištajn je kupil, ime pa je dobila graščina po trgovcu Frančišku Pavlu Kosu. Kos pa manjka, tle le vidim, ampak Kos je leta 1812 je bilo to. Sicer je stavba imela še druge namembnosti, med drugim je bila tudi šola, pa skladišče najdenih predmetov, no in kot zapisano 86. leta so jo obnovili, naredili tukaj stalno razstavo. Od leta 18 je pri nas, zdaj pa smo se preselili sem, tukaj je oprava, v pritličju imamo pa še vedno galerijske prostore, vendar so bolj okrnjeni, stalna razstava pa v tem delu. Predvidevali smo, da bomo občasne razstave že v drugi polovici leta selili oziroma predstavljali v Bočeleni Ruardovi graščini, ampak bomo na to počakali še do prihodnjega leta. No, pa se selimo naprej proti zahodu, prihajamo do Slovenskega planinskega muzeja. Tega poznate, večina verjetno misli, da gre za samostojen muzej, ampak je enota Gornjesavskega muzeja Jesenice. Ukvarjamo oziroma skrbimo za dediščino z področja planinstva, gorništva, alpinizma, gorskega reševanja, vodništva, športnega plezanja, turnega smučanja, skratka vsega, kar je povezano z gorami, z Alpami. Kar precej odmevni dogodki so, naša razstava je zasnovana kot vzpon na goro, pri čemer seveda želimo, da so naši obiskovalci aktivni, zbirajo žige, se preizkušajo v različnih nalogah, zelo bogat in dobro obiskan pa je tudi pedagoško-andragoški program, ki vodi naša pedagoginja, no in pa muzejski večeri ali, če hočete, srečanja, ki jih imamo ob različnih obletnicah. No, seveda v našem muzeju, ker smo v turistični destinaciji, v turistični občini Kranjska Gora, smo že težavo, če rečem temu težava, ko smo prevzeli bivak 2, smo želeli pripraviti morda kaj več kot samo predstavitev bivaka. Zato smo mu uredili pod njim, tlele od spodaj, prostor doživeti. Tisti, ki ste že bili, veste, zakaj gre.
Gre za to, da se rešimo pred navihto in se zatečemo v varno zatočišče. Tisti, ki pa niso tako adrenalinsko nastrojeni, pa lahko v temle bivaku vstopijo noter in preberejo kaj oziroma slišijo zgodbo, kako je dvojka bila postavljena. No, vsako leto skoraj da se trudimo, da pripravimo novo zanimivost o Planinskem muzeju, kot je, ne vem, helikopter, ki ga imamo, virtualni pogled iz 30 slovenskih vrhov, imamo turistično-informacijski center oziroma informacije nudimo tako Triglavskega narodnega parka, turističnega društva oziroma turizma Kranjska Gora, smo informacijska točka Alpske konvencije. Lani smo pa pripravili tudi Triglavski izziv. Tole od spodaj je, moram reči, da med počitnicami letos, zdajle je bilo kar nekaj obiska. Gre za to, da v skupini rešite in ugotovite, ali ste pripravljeni na vzpon na Triglav. Torej imate dovolj, resnično dovolj znanja, se znate orientirati, znate pravilno sklepati. No in ne samo, da je izziv zabaven, je tudi poučen. No, naslednji muzej je pa muzej Kranjska Gora. Tudi ta na novo odprt, takrat leta 85, ko je bila hiša odprta, je podobnih hiš bilo v Kranjski Gori na tej Borovški cesti kar nekaj. Danes je žal ohranjena samo naša, ki je preurejena v muzej. V pritličju oziroma v sami hiši, veste, da je hiša črna kuhinja in tukaj izvajamo tudi kar dobro obiskane delavnice. Posvečamo se predvsem kulinariki in tistemu znanju in vedenju z našimi bodisi prostovoljci, bodisi zunanjimi sodelavci, pečemo potice, preste in pa podobno odvisno pač od letnega časa in praznikov. Muzej Kranjska Gora je torej prikazano kot način življenja tamkajšnjih ljudi. V pritličju oziroma v nekdani kleti pa imamo razstavni prostor. Del razstave posvečen tudi Vandotovemu kekcu, vsi ga poznamo, in pa dobro obiskane tudi različne delavnice in pa zanimive občasne razstave. No, in že smo tako rekoč na meji, ta zadnji, v letu 2006 odprt muzej v Ratečah v nekdanji Kajženkovi hiši. Namreč ta hiša je pogorela, občina je odkupila, no in v letu 2006 smo odprli muzej, kjer smo pa izpostavili rateško dediščino. Gre namreč za oblačilno kulturo, del razstave pa je posvečen tudi sami zgodovini vasi. Posebnost te oblačilne kulture ali rateške noše je ta, da je živa, da se deduje po ženski liniji in da jo domačini prikazujejo vsako leto, razen če ni korone, na vaški dan, torej na veliki šmaren 15. avgusta. No, leta 2015 pa smo prevzeli v hrambo tudi del sosedove Jervahove mizarske zbirke v sklopu enega projekta, ki smo ga raziskovali. Naj pa povem, da v letošnjem letu pa pripravljamo za zanimiv obisk muzeja v Ratečah še dodatno novost, ki bo na voljo jeseni, kar zanimiva bo. No in če pregledamo še projekte, ki so nastajali od novih muzejev leta 2005 v Kasarni, pa leta 2006 v Ratečah, leta 2009 smo odprli Kolpar na Stari Savi, že leto zatem Slovenski planinski muzej. Zanimive so bile medinstitucionalne razstave, večjih je bilo, kot jih bo tukaj navedenih. V Soških fronti vidimo, da take zgodovinske so precej zanimive v Kranjski Gori. No in če preskočimo še 10 let, v letu 18, torej v zadnjih 3-4 letih, smo torej selili našo graščino, obeležili 240. obletnico prvega pristopa na Triglav, pripravili filme, zanimivo občasno razstavo Korajža ženskega spola, torej o slovenskih alpinistkah, ki še danes, še letos bo gostovala v tudi drugod, bila je že v Trstu na Reki, zdaj se pripravila za Italijo.
Zanimiva pa tudi ena naša razstava Karavanke, prostor povezav in razhajanj, ki smo jo pripravili v našem muzeju in je preteklo leto pred korono gostovala v krajih na avstrijskem Koroškem. Kar zelo dobro sprejeta in pa zanimiva. No, v leto 19 smo pričeli z Goro Venturami, gre za neke vrste filmske večere s predavanje v februarju v Slovenskem planinskem muzeju. Vsake 4 oziroma 5 let smo izdajatelji jeseniškega zbornika, ki izhaja, zdaj bo na vrsti že 13. številka. Radi se povezujemo, moram povedati, da smo direktorce gorenskih muzejev na Gorenjskem precej aktivne in sreče imamo, da imamo sodelavce, ki so voljni sodelovati in tako smo pripravili skupaj že kar nekaj projektov, no, eden zadnjih je projekt Neverjetne gore. Mi smo bili koordinatori kot planinski muzej, no in tukaj smo v to razstavo, ki je razkropljena tako rekoč po vseh 6 muzejih, povezana s skupnim vodničkom, vključi še eno novost in sicer je to geocache ali geolov po hribih. Želeli smo namreč povezati dediščino v naravi in s tisto, ki ohranimo in predstavljamo v muzejih. No, pričeli pa smo tudi v sodelovanju ali pa če rečem s finančno podporo Alpske konvencije z Alpsko adventno tržnico, ki se odvija v decembru in pa seveda obeležujemo obletnice, ki so lastni našim krajem. Lani smo pripravili torej že omenjen Triglavski izziv, preznovali pa smo tudi 10. obletnico Slovenskega planinskega muzeja. To smo se odločili, da jo obeležimo tako, da pripravimo razstavo o alpinistih in sicer smo izpostavili 10 sidrišč slovenskega alpinizma. Zelo dobro obiskana razstava kljub temu, da lansko leto ne moremo govoriti o velikem številu obiskovalcev na splošno zaradi korone, ampak razstavo se je ogledalo že več kot 6000 obiskovalcev, ko sem ravno zadnjič nekaj pregledovala. No, digitaliziramo na veliko in pa seveda še se povezujemo. Medinstitucionalna razstava Sava združuje skupaj z muzeji, ki nosimo v svojem imenu ime reke Save, torej Zasavski, Posavski in Gornjesavski muzej. No, pripravili pa smo tudi simpozij, obisk gora v času podnebnih sprememb, ki pa je posledica tudi enega sofinanciranja oziroma enega razpisa, na katerega smo se prijavili. V letošnjem letu smo že obeležili 100-letnico Gorniškega kluba Skala, ki je bila konec januarja. Zanimivi, tako kot vi, ostali muzeji, ogromno aktivnosti smo preselili na spletno stran. Res pa je, sem bila zelo presenečena 16. aprila, Mark Prezel, Andrej Štremfel, ki je bila obletnica Kančenzenge, je bilo uživo na naši spletni strani 616 ogledov predstavitve, ki smo jo pripravili, torej pogovora. Podobno je bilo tudi pri Goru Ventura, ki je bil Steve House, jih je bilo, ker imamo omejen Zoom na Zoomu 99, no in potem še to naročimo, da prisname tudi lokalna televizija ATM in so ogledi tudi potem na naši spletni strani, na YouTube kanalu in pa na televiziji. No, kar 3-krat tedensko pripravljamo novičke, imamo namreč 2 spletni strani, ena je Gornjesavski muzej, druga je Planinski muzej, in seveda izdali smo pa letos pripravili novo razstavo jeseniški cikl Božidar je jakca, ob tem pa izdali tudi katalog. Ja, kar precej projektov smo pripravili oziroma se izpeljali z sofinanciranje Evropske unije, kot je na primer FluLet, torej kulturni portal ledinskih in hišnih imen, ki se je zaključil leta 2014, posod smo bili partnerji, rezultati projekta pa so na ogled tudi pri nas. Zbor zbirk, kulturna dediščina v zbirkah med Alpami in Krasom, no, če je bil prejšnji projekt med Slovenijo in Avstrijo, je ta med Slovenijo in Italijo. Kar 10 partnerjev je imel projekt, mi smo bili eden od teh. No, popisali in na tak način smo dobili to Jervahovo mizarsko zbirko v muzeju v Ratečah.
No, leto 2018 smo se prijavili na razpis Ministrstva za okolje in prostor in v Trip pod Triglavom izpeljali neke aktivnosti kot dan za alpskim čebelarjem, uglasbili in predstavili smo film V kraljestvo Zlatoroga, ki je sicer nemi film, najeli glasbenike, tako da so uživo igrali, to je bila kar ena taka nepozabnih poletnih noči pred našim muzejem. No, že omenjena je bila uspešna, tudi delno sofinancirana za gostovanja razstava Koraža ženskega spola in pa seveda še pogovorni večeri in pa delno snemanje tudi novih filmčkov. No, simpozij ob 240. obletnici prvega prestopa na Triglav, tudi partnerji Triglavski narodni park, ZRC SAZU, Inštitut Antona Melika, Filozofska fakulteta, oddelek za geografijo in za zgodovino. No in potem, ko smo, seveda ti projekti sprva niso bili podprti nikjer, razen našem ustanovitelju programu občine Kranjska Gora, no, ko smo pa se malo več povezali, ker nas je podprla potem tudi zavarovalnica Trigla in nekateri posamezniki, smo dobili pa tudi sofinancirano še delno iz Ministrstva za kulturo. No, ob tem smo izdali tudi zbornik referatov, kar dva dni je bil takrat simpozij, kar si danes že zelo, zelo želimo, da bi se vse za en dan kje srečali. No, v letu 2019 smo prav tako kandidirali na razpis Ministrstva za okolje in prostor za promocijo Alpske konvencije v Sloveniji in v sklopu tega projekta dopolnili razstavo z predstavili zgodbo Triglavskega ledenika. Potem smo naredili izmenevalnico planinske opreme, tako v Ljubljani, kot, torej na Planinski zvezi, kot v muzeju. Najeli smo električno kombi vozilo za 6 oseb in s tem opravljali brezplačne prevoze v Alpske doline Vrata in Kot in to je bilo kar dobro obiskano. No in pa pripravili tudi spletno stran Prevozi v hribe, ki pa ni prišla do tega, da bi delovala kot samostojna, ampak kot podstran na naši spletni strani. Kombi še imamo in s Prevozi v hribe bomo nadaljevali tudi to poletje, da bo poletje namreč. No, prijavili smo se pa tudi na razpis študentskega inovativnega projekta za družbeno korist leta 2019, Slaven kamen, no in tudi tam pripravili kar neke aktivnosti, tu smo se povezovali bolj z geologi pa grafičnimi obiskovalci. Trenutno v letošnjem letu pa teče projekt in se bo tudi zaključil The Root Awakening ali Kruto spoznanje, gre za projekt o prvi svetovni vojni, v okviru katerega kar precej digitaliziramo. Pripravljena je pa nova igrica, ki bo povezovala partnerje, ki pri tem sodelujemo, no in to vam bomo predstavili v septembra na Jesenicah. Drug mednarodni projekt, pri katerem smo prevzeli tudi sami celotno sofinanciranje oziroma zalaganje denarja, je kreativne kulturne vsebine, tako imenovan Indusi, v okviru katerega pa pravkar že potekajo razne delavnice za fotografe, za slikarje in vse to se odvija na Stari Savi. Želimo namreč povezati to industrijsko dediščino, ki je tukaj ohranjena z kulturno kreativnostjo mladih. No, sodelovali oziroma partnerji pa smo bili tudi pri projektu LAS, naša industrijska dediščina, tako kot še drugi muzeji v Sloveniji, ki pa je pa že zaključen ta projekt. No, seveda se pri nas poleg vsega, kar veste, da v muzejih počnemo, ukvarjamo tudi z založniško dejavnostjo oziroma s promocijo, katalogi, razstavnim programom, ob raznih dogodkih, knjige o zgodovini mesta Jesenice, namreč gre za kviz, ki smo ga predstavili na zadnjem zborovanju v Tržiču. Vsako letos je bil virtualno izveden, publikacije z področja planinstva, železarstva, etnologije,
jeseniški zbornik že omenjen. Muzejski časopis izdajamo v sodelovanju z Muzejskim društvom Jesenice dvakrat letno. Novičnik je mesečnik Slovenskega planinskega muzeja in pa kot omenjeno vedno več objav na družbenih omrežjih. Ja, radi imamo pravzaprav obiskovalce, tako kot tudi vi. Pomenijo nam pa tudi ti najvišji obiski v zadnjih 30 letih, kot vidite, smo imeli kar trikrat na obisku predsednika države. Prvič leta 1996, ko je staro Savo takrat še močno razpadajočo kasarno si pogledal predsednik Milan Kučan. Potem je prišel leta 2008 jeseni na obisk dr. Danilo Türk in lani ob obletnici Slovenskega planinskega muzeja nas je na ponedeljek 10. avgusta obiskal predsednik Borut Pahor in nam podelil listino predsednika za ohranjanje planinske dediščine, ki nam pa kar nekaj pomeni. A ja, še to sem prav bila pozorna. Na 12 let prihajajo predsedniki k nam, tako da naslednjič 32, mislim, da bom že v penzionu. No, vemo pa, da nismo sami. Muzejev na Gorenjskem nas je kar nekaj. Mi torej pokrivamo območje od Jesenic pa do Rateč. Sicer pa, kot sem začela, letos obeležujemo 70. obletnico. Zato na naši spletni strani predstavljamo 7 prispevkov, ki odražajo področja, s katerimi se ukvarjamo. In sicer z področja železarstva bo predstavljen izum ferromangana in pa stara Sava. Z področja planinstva smo izpostavili alpinizem, najobsežnejšo zbirko alpinističnih odprav, to predavanje je že pripravljeno in tudi objavljeno in predstavili bomo tudi Jakoba Aljaža, ki je pričal o našem domoljubju, ki ga nekako negujemo tudi v Slovenskem planinskem muzeju. Z področja etnologije pa osvetljujemo pomen delovske kulture in sicer je že prispevek o prvi skrbstveni sestri Angeli Boškin. V prihodnjem mesecu, v začetku meseca je to, v torek objavljamo, pa bo etnologinja, naša sodelavka, pripravila pomen Rateč. No in ne nazadnje, zanimiva je tudi z področja kulturne zgodovine ali umetnostne zgodovine zbirka umetniških del Nikola Grasija, ki je prav tako tudi že predstavljena. Takole, ob jubileju se zahvaljujemo vsem predhodnim generacijam, pa vsem tistim, ki danes z nami skrbite za ohranjanje kulturne dediščine, pa seveda vsem vam, muzealcem, ki z nami soustvarjate in sodelujete. In če se malo pohecam, na levi strani vidite, je pogled na Jesenice, na to našo jeseniško gornjesavsko doline. Kar nekaj sence je na območju, kjer je še muzej. Ampak če pogledamo pa z vrha, z druge strani, z Golice ali pa iz Rovt, kjer cveto narcise, tudi letos bodo, je pa pogled mnogo svetlejši. Hvala lepa. Ja, Irina, kaj ne rečem? Hvala lepa, ne? Vedno si presenečenje. Se spominjam, ko smo bili z enim visokim vodstvom v vašem muzeju in kako bleščeče si vodila in moram reči, da sem bila pa res ponosna. No, hvala. Koliko vas je zaposlenih, Irina? Od 1. januarja 2 z področja turizma, torej zdaj nas je pa 18. Ja, se krepite, ne? Ne, res zelo, zelo lepo, hvala lepa, tudi tako natančno projekte predstavlja, pa tudi se mi zdi tako lepo, ko govoriš, ne, muzej so res ljudje. Ne, niso samo zgodbe, so tudi današnji ljudje in publikacije in hotle, tle sem si zapisala, kaj bom še prosila, ne, da predstaviš, ampak ne bo treba nič prositi, ker je bilo kompletno, bleščeče in jaz se ti bom samo zahvalila in bomo prosili potem na koncu seveda za en lep prispevek z vsemi citirano literaturo. No. Seveda fotografijami. Dobro, mogoče ima še kdo kakšno vprašanje? Potem pa ni druga, mi smo odprti, pritekne.
Z veseljem, Irina, ko se bo le dalo, ne? Ko se te si res tako, kot si rekla, ne? Si vsi želimo. Ne? Kaj ti vaše zbirke so res presenetljive, ne? Koliko jih imate in v muzeju in izven muzeja. Ne? Tako da in ti želim, najbrž v imenu vseh, ne? Lahko rečem, ne? Da boste dobro odprli zdaj novo nastajajoče in dobro izvedli projekte. Petra, koga imamo naslednji teden? Samo še, da pogledamo in potem... Torej, dober dan tudi v mojem imenu. Po našem načrtu ali pa razporedu je to Muzej krščanstva na Slovenskem. Tako, ja. Direktorica Nataša Polajnar-Frelih je prijavila prispevek, tako da naslednji ponedeljek Muzej krščanstva. Ob tej priložnosti še eno obvestilo ali pa tehnični napotek, če potrebujete potrdilo, glede na to, da je to v sklopu regijskih izobraževanj, prosim, mi napišite sporočilo z imenom in priimkom in ustanovo. Hvala lepa, Irena, tudi v mojem imenu. In, hvala lepa. No, Železarski muzej, da ne boste prehitro kaj preveč pričakovali, bo odprt leta 2022. Ne letos, ampak Stara Sava, Planinski muzej pa vse ostalo. Pa seveda, to pa je. Ja, ampak Irena se je dovolj tudi ostalega zavite. Ja. Ja, res bogata ponudba. Dobro, še našega predsednika prosimo, da zaključi, a ne, tako da bila si tudi približno tako, kot smo rekli, 45 minut, ne bomo nikogar ustavljali, če bo malce dlje, ampak to je res tista ena šolska ura, tako rekoč na mesto kafeta, ob ponedeljkih ali pa šalčko se usedemo. Našega Zuma in slišimo eno lepo predstavitev. Tako, gospod predsednik, boste še vi zaključili? Hvala lepa še z moje strani. Prebili smo let, nekako zdaj vidimo, kako bo to zgledalo. Zgledno je bilo pripravljeno, kot vedno in se vidimo v naslednji ponedeljek. Eko, hvala lepa vsem, hvala Petra, hvala Irena.